Drugo leto, tako kot je bilo že rečeno, poteka 150 let za Slomškove smrti in seveda je potrebno to in prav je, da se to tudi obeleži na prav način. Seveda to ne gre za enkratnim dogodkom, zato bomo danes predstavili spet dogodkov, ki se bodo pričeli, kot je bilo že rečeno, v petek in se bodo nadaljevali vse v celotno drugo leto z različnimi prireditvami, ki so namenjeni tudi različnim ciljnim skupinam. Naj povem predvsem to, da je Slomšek deloval na kulturnem, verskem, literarnem, pedagoškem področju, še posebej pa je moj pogled na njega zanimiv z vidika oblikovanja narodne zavesti. On je bil zaveden Slovenec in to je dan danes še zelo, zelo pomembno v tej multikulturni Evropi, zato se vam vsem predstavnikom sredstvo javnega obveščanja še posebej zahvaljujem, da ste se vzeli čas in prišli na to novinarsko konferenco, da trenutno poteka tudi odpiranje medicinske črpalke multinacionalke, tako da je to zelo, zelo pozitivno in pomembno in sem tega tudi zelo vesel. Sem že omenil, Slomšek je veliko naredil za, našo, za naš narod in mislimo, da je pravilno, da to obeležimo na različne načine. Hkrati smo pripravili tudi celostno podobo in leto 2012 bo zaznamovano tudi z državnim praznikom, ki bo sicer potekal na srednji pomeniku pred mestnim trgom. 10 se pravi pred občin Šentjur in bo tudi v znaku Slomška. Posebej je potrebno podariti dejstvo, da je Slomšek deloval na različnih, v različnih krajih, tako po Sloveniji, kako tudi širše. Bil pa je prvjen na polnike, se pravi na današnjem območju občine Šentjur, na kar smo Šentjurčani še posebej ponosni. In vse skozi je bil povezan z rodnim krajem, po njemu je veliko napisal, veliko povedal in ponesel tudi glas naših krajev širom po svetu. In mi smo, bom rekel, zavedeni temu, da to njegovo izročilo tudi ponesemo, da se znajemo širšo javnost, kajti moramo priznati, da je Slomšek bil v zgodovinskih okvirih naše države premalo